Zdaj se v Izraelu začenjajo politične kampanje. Stranke oblikujejo svoje sezname. Pojavljajo se nove stranke ali pa se združujejo v upanju, da bodo presegle volilni prag. Ena izmed najnovejših strank jo vodita Gilad Erdan in Yedos Tim, oba nekdanja visoka ministra stranke Likud, svojo enotno stranko pod sloganom Prava desnica, pravo služenje vojaškega roka. To bo verjetno najbolj sporno vprašanje. Obvezno služenje za vse, ali vsaj za milijone ultraortodoksnih Judov, ki so pod to vlado in prejšnjimi le še bolj utrdili svoj obsežen sistem socialne pomoči in izogibanja služenju. Da pa bi izvedeli najnovejše, se nam v studiu pridružuje Mark, kaj se dogaja. Našim gledalcem je to očitno znano. Poglej, danes je spet prišlo do dramatičnega dogodka. Ultraortodoksni Judje so spet množično prišli na ulice, blokirali ceste, blokirali avtoceste. To seveda ni nič novega, da to vidimo, ampak kaj je bil danes povod, da so spet prišli na ulice? Ja, sam na hiter posodobitev. Blokirali so cesto številka 4 in v zadnji pol ure so jo zapustili. Mislim, da so odšli od tam. Torej, v bistvu se je začelo med prometno konico in se je skoraj pravkar končalo. To je seveda zelo zaskrbljujoče. Ampak začelo se je, ko je vojaški dezerter Bushe Steiner vstopil na policijsko postajo. In bil je, pravzaprav smo ga čakali zunaj policije, in so ga odpeljali, ker se je izmikal vojaški obveznosti. In pravzaprav so trenutno Haredi, še posebej jeruzalemska frakcija, hapeli džoršami, ki velja za bolj skrajno. Pravijo, da je to pravzaprav tisto, kar smo se dogovorili s Halevijem, policijskim komisarjem, ker so v bistvu rekli, da nam ne morete preprečiti, da bi šli na policijsko postajo, da bi podali prijavo za nekaj. To je bil dogovor z njimi. Ampak policija zdaj pravi, da je ta človek, Moshe Steiner, ni bil oziroma ni šel na policijsko postajo prostovoljno. Pravzaprav je bil poklican, ker je osumljen kaznivega dejanja, in ker je bil osumljen kaznivega dejanja, to nima nobene zveze z dogovorom, ki smo ga imeli. Zato je bil aretiran. To je bilo to. Poglej, ta nova stranka, oni so zdaj pri Edelsteinu, to je samo zadnja naravna razkritja, veš, enotnost, slogan, ki vključuje dejansko služenje vojaškega roka. No, pomembno je, da spomnimo naše gledalce, veš, Jair Lapid je prišel v parlament s podobnim sloganom. Brez desnega vidika, ampak o kakovosti služenja leta 2013. To vprašanje še vedno 13 let kasneje. Se zdi, da bo morda odločilno vprašanje na volitvah? No, odločilno vprašanje na volitvah, zagotovo. In ni samo 13 let, seveda, to je že desetletja nazaj, ampak zelo zanimivo je, kaj se dogaja prav zdaj v tem, veš, novem taboru sredinsko-desnih političnih strank. Ni samo Gilad Erdan, lahko tam upoštevamo tudi Ganca, zagotovo lahko upoštevamo Jairja Lapida in Cipija Livnija. In kar vidno zdaj je v bistvu to, da vsi skušajo dokazati s svojimi številkami v anketah, a noben od njih dejansko ne preseže praga, da bi s 4 sedeži prišel v politiko. A zagotovo skušajo povečati svoje številke v anketah. Tako bo v manj kot mesecu dni prišlo do zaprtja kandidatnih list za volitve. In potem se bodo na neki točki združili. Ta stranka lahko dejansko veliko spremeni, ker v bistvu pravijo, da nočejo ultraortodoksnih Judov, nočejo arabskih strank, prav tako pa nočejo, da bi skrajna desnica in skrajna levica skupaj silili vlado enotnosti. To je seveda njihov sanjski scenarij. Ali se bo to zgodilo ali ne, pa še vedno ni jasno.